Spoštovana publika. Ne spoštovana publika, samo publika. Pa ne, da bi dramatik mislil, da publika ni spoštovana. Ravno nasprotno. Zakaj v tej besedi se skriva nekakšen rahel trepet strahu in nekakšna ponižna prošnja, naj bi bil auditorij velikodušen do stvaritve, igralcev in do duhovitosti dela. Pesnik ne prosi dobrohotnosti, temveč pazljivosti, zakaj preteklo je že veliko vode, odkar je zrasla trnova živa meja strahu, ki jo občutijo avtori pred dvorano. Iz tega neumnega strahu, in ker je gledališče večinoma povsod v finančnih škripcih, žal tudi naše, se poezija umika z odrov in išče drugačno okolje, kjer se ljudje ne razbujajo, če se naprimer drevo spremeni v klobčič dima in če se 3 ribe pod čarovno močjo roke ali besede spremenijo v 3 milijone rib, da množici utolažijo lakoto. Naš dramatik je rajši predstavil svoj dramatični eksempel v živi ritem čevljake iz ljudstva. Vsak čas in povsod živi in utriplje pesniška podoba, ki jo je naš avtor preoblekel v čevljako in spominja na ljudsko modrost ali na navadno romanco. Zato naj se publika ne čudi, če se ji bo zazdela prisiljena ali če bo njeno ravnanje kočljivo. Ves čas je namreč v boju. V boju z resničnostjo okrog sebe in v boju z domišljijo, kada se spremeni v otipljivo resničnost. Hočem na plan! Že grem! Nikar tako neočakano ne sili na dan, saj nimaš na sebi obleke z dolgo vlečko ali z nemogočim perem, temveč navadno obleko. Čisto navadno čevljarsko obleko. Hočem na plan! Pšt! Tiho! Ravno kar se dani, kako vsak dan po vseh krajih, ljudje pozabljajo na svoj umišljeni svet iz sanj in se lotevajo svojega dela. Tako tudi ti, čudovita čevljarka v svoji hiši na našem odru. Za začetek pridi z ulice. Nasvidenje. Abrakadabra. Nasvidenje. Oprostite. Oprostite. Hodeča neža jeziko kravji rev. Če sem to naredila, sem zato, ker se je tako zahotelo. Še sreča zate, da si doma na varnem, sicer bi te z lasa na kača strupela. Kar naj me sliši vse, ki vleče na ušesa pri oknih. Še vedno biti bolje poročena staren kot maskulin kot si ti. In ne bom se nič več pregovarjala, ne s teboj, ne z nikomer. Saj sem vedela, da z ljudmi te vrste sploh ni mogoče govoriti. Pa vendar sem sama kriva. Jaz sama in nihče drug. Zakaj pa nisem ostala doma pri svojem možu? Kdo bi si mislil o meni? Svetlolaski. Sceno, kakršno imam, s tem pasom in s temi prelepimi barvami, da bom šla in se poročila s temle. Ne, raj bi iz kože skočila. Kdo je? Kdo je? Prijatelji. Ti si. Ja, jaz, gospa čevljaka. Pa ne, da ste jokali. Ne. Samo komar me je pičil. Ne vam popiham? Ne, draga moja, je že minilo. In po kaj si prišla? Ponesla sem tele lakirane čevljičke, da bi jih vaš mož popravil. Čevljički so od moje starejše sestre, tiste, ki ima tako lepo pot. In pentlje v lasi. Kaj tukaj jih pusti, jih bomo že popravili. Mama je rekla, da morate paziti, da ne boste preveč tolkli po njih, ker je lak zelo občutljiv, da ga ne boste oluščili.
Le povej mami, da moj mož že ve, kako in kaj je treba in da bi morala ona skuhati tako dobro jed z lovom in s popom, kot zna moj mož delati čevlje. Ne smete biti hudi name, saj jaz nisem nič kriva in se vsak dan naučim. Saj nate nisem nič huda. Na, vzemi tale jarminček. Ti je všeč? Na. Vzela ga bom, ker vem, da vi ne boste nikoli imeli otrok. Kdo ti je to rekel? Zadnjič je rekla moja mama. Čevljarka ne bo nikoli imela otrok. In moje sestre in botra Rafaela so se smejale. Otrok? Mogoče bom pa imela in še lepše kot vse druge in bolj močne. Zakaj tvoja mama, to moraš vedeti? Kaj sami imate, jarminček? Jaz ga ne maram. Ne. Saj nate nisem nič huda. Dobro se imete, da svidim, sestre. Hvala Bogu. Ko bi umrla, preden sem se rodila, bi mi ne bilo treba toliko trpeti. Denar. Kdo te je znašel, ne bi ostal brez rok in brez oči. Žena, kaj pa govoriš? Nekaj, kar tebi nič mar. Meni tako in tako ni nič mar, saj vem, da moram vse mirno požreti. Tudi jaz požiram in ne pozabi, da mi je 18 let. Meni pa 50. Zato sem bilo pol tiho in se ne pričkam s teboj. Sem preveč pameten. Delam zate, potle pa naj bo, kako hoče. Tako pa ne, moj dragi, tako ne smeš govoriti. Ampak veš, če bi bil mlajši. Ne, potle bi bila za deklo, kaj ne? Kako da se ne moreva pobrati? Pa jaz, kaj jaz nisem nič. Žena, pomiri se. Ja, mogoče moj obraz in moja mladost nista vredna več kot vse zlato tega sveta. Žena, sosedje bojo slišali. Prekleta ura, ko sem ubogala strica Manuela. Naj ti prinese malo limonade? Umnica. Ko sem vendar imela take imenitne snubce. Pravijo, da res. Kdo pravi? Bili so res fanti od fare. Še najbolj všeč pa mi je bil Emiliano. Saj si ga poznal. Emiliano. Je vedno pojahal na črni kobili, polni res in koluto, z vrbovo šivo v roki in zasketajočimi se ostrogami. In kakšen površnik je nosil po zimi. Zavih iz modrega pliša in svilena podloga. Tudi jaz sem imel takega. To so res dragoceni površniki. Ti, kaj praviš, da si imel? Kaj se ti sanja? Čevljar še svoje žive dni ni mogel imeti take lepote. Žena, kaj nisi videla? Potlej sem imela še enega snubca. Tisti je bil cel gospodek. Bilo mi je pač 18 let. To že samo po sebi veliko pove. 18 let. Tudi jaz mi jih imel. Ti še nikoli v življenju nisi bil star 18 let. Tisti moj snubec pa je bil in me je pripovedoval take reči. Še ne boš tiho? Moja žena si rada ali ne rada in jaz sem tvoj mož. Hrepenela si in bila si brez doma in brez hiše. Zakaj si me pa potem vzela domišljavka? Boš tiho in jele, kar si dolžan. To si mislil, ko stara noč takole vrača. Kar udara me, če te vleče, kar skladivo po meni. Joj, ljuba moja, nikam mi ne delaj samote. Poglej, sosedje se že zbirajo. Oh, križ Božji. Kdo je bolj ponižen kot jaz? Kdo je bolj ponižen kot jaz? Neumnica. Naj vrag vzame sosede! Naj vrag vzame botra Manuela! Neumnica.
1, 2, 3, 4, 1000 rupa. Pošteno me je zdelo, kaj je res. Kaj mi je bilo treba poroke? Prebral sem toliko knjig, da bi lahko vedel, da so ženske všeč vsem moškim, da pa niso vsem ženskam všeč vsi moški. In kako dobro se mi je godilo. Moja sestra vsega kriva. Moja sestra si je vtepla v glavo, pa me ne boš ostal sam. In tako je prišel moj konec. Vrak naj pocita mojo sestro, naj počine v miru. Treba je že spet. Dobro večer. Dobro večer. Reci ženi naj pride malo ven. Punce, kaj še ne boste nehale jokati? Naj pride ven. Bomo videli, ali vpriča ravno tako korežna, kakor za hrbtom. Joj, ljuba sosedica, nikam mi ne delate sramote za Božjo voljo. Kaj pa naj napravim? Razumite moj položaj. Vse življenje sem se bal poročiti, zakaj poroka je strašno resna zadeva. In še danes, ko se mi bliža zadnja ura, boste videli, Kakšna smola se drži tega človeka. Koliko bolje bi bili napravili, ko bi se bili poročili z žensko svoje vrste. S temi punčkami, da povem za primero, ali s katero drugo iz ljudstva. In moja hiša ni več dom. To je pekel. Človeku se para srce, ko ste bili vendar vse življenje na tako dobrem glasu. Predvčerajšnjem sem si razrezal šunko, ki smo jo hranili za veliko noč. Včeraj smo bili ves dan ob jajčni in petašiljevi juhi. Ko pa smo malo pogodovnjal, smo popiti 3 skodelice mrzle juhe. Tako hudoba! Zato pa pravim, ljuba sosedica, da bi mi strašno ustregli, če bi odšli. Ko bi bila živa še vaša sestra. To vam je bila duša? Sej. Nate, vzemite, so že popravljeni in pojdite. Koliko sem pa dolžna, časi so zmeraj slabši. Dajte, koliko hočete. Nikar se preveč ne škodujte in tudi mene ne pustite brez vsega. Bodo vsi 2 pezeti. Jo, kaj pa misliš? Na, tu imaš eno. Tatica! Te ni sram takole ropati človeka? In ti se kaj pustiš? Če mi ne daš zanje 10 pezet, bojo ostali tukaj. Lisica! Pazi, kaj govoriš. Joj, pojdimo! Za Božjo voljo! No, lepo si se skazala ženska, moram že reči, da res. Poslušaj me za trenutek. Kaj bi mi rad povedal? Poglej, ljuba moja. Vse življenje sem gledal samo na to, da bi ne doživel sramote. Pa ne boš rekel, da sem nesramna, če sem se zavzela za tvoj denar. Nič drugega ne rečem, kako da sem bežal pred sramoto, kako Martinčki pred vodo. Kako Martinčki? Da te le sramni, fej! Izzivali so me. Včasih so me prišli zmerjati, pa sem vendar ostal miren ko miška, ker sem se bal, da me bojo ljudje vlačili po zobeh. Sicer pa vse to veš. Kaj vse to meni ima? Poročila sem se s teboj. Po hiši imaš pospravljeno, ješ, nosiš manšete in ovratnika, kot ti še nikoli nisi nosil, imaš srebrno uro z verižico in s kamenčki. Kaj bi še rad? Vse ti rada naredim, samo dekla nočem biti. Nikar, no. 3 mesece sva že poročena. Rad te imam, ti pa mi kri piješ. Rad te imam. Poslušaj, kaj se pravi imeti rad? Delaš se, kot da ne vidim in dobro vem, kaj delaš. Zdaj mi je dosti. In kaj potem, če ti je dosti? Ti ne mogla malo bolj potihati. Zasluži bi, da bi se razlegala po vsej ulici, ker si tako neumen. Prava sreča, ker upam, da bo tega kmalu konec. Nimam več potrpljenja. Danes ne bomo nič jedli. Sicer si pa lahko poiščeš večero kje drugje. Jutri se boš mogoče morala tudi ti.
Predelo? Predelo, gospod župan. Dovolj zaslužek? Še kak? Slabe volje. Žena? Žena. To se pa pravi poročiti se pri tvojih letih. Pri tvojih letih mora človek postati vdovec. Vsaj prvič. Jaz sem že četrtič. Rosa, Manuel, Visitacion in zadnja. Enriqueta Gomez. Vse pridne punčke, vse nore na ples in na dišavno vodo. In vse so nekajkrat okusile tole palico. Pri meni je treba šivati in piti. Pa poglejte, kakšno življenje imam jaz. Moja žena me nima rada. Pri oknu klepeta vsemi, še s črnim kosom. Je pa živ deklič. Pa, prepričan sem, da vse to počne samo zato, da me muči. Dobro namreč vem, da me sovraži. Od kraja sem jo še upal, da jo bom spreobrnil svojo mirno naravo in zdarovi. Koralnimi ovratnicami, prstani, glavniki, žagovine in celo s podvezami. Ampak ona ostane pri svojem. Ti pa pri svojem, da bi vaju vrag. Pojdi no, saj te vendar vidim, zato mi sploh ne gre v račune, kako bi moški, kako se reče, ne mogel videti okrog prsta ne eno, temveč 18 babnic. Žena ti zato klepeta pri oknu z vsemi, zato ti otresa jezik, da si predober z njo, ker ne primeš v trdo. Ženske moraš imeti zmeraj pred očmi, zmeraj na kratko in z njimi moraš govoriti s povzdrinjenim glasom. Če si pa potle še upajo kaj pisniti, ni druge pomoči. Potle mora peti šiba. Rosa, Manuela, Visitacion in zadnja, Enriqueta Gomez. Ti to lahko potrdijo z onega sveta, če so pač tam. Kaj pa, če gre za nekaj, česar si ne upam povedati? Govori. Vem, da je grdo, pa vendar. Nisem zaljubljen v svojo ženo. Vraga! Tako je. Zakaj si se potle poročil? Vidite, to je tisto. Tega si tudi sam ne znam razložiti. Ko pa nisem vedel, kaj se pravi ženska. Moja sestra vsega kriva. Moja sestra si je vtepla v glavo, pa menda ne boš ostal sam. Kaj naprej je šla ta pesmica brez konca in kraja. In bil sem zdrav, imel sem nekaj pod palcem, pa sem si mislil, pa poskusimo. Vrag naj pocitra moja sestra, naj počiva v miru. Se pravi, da se ti je posvetilo. Tako je, gospod, pamet me je srečala, samo da zdaj ne moram več zdržati. Jo slišite? In kaj misliš narediti? Kaj si jo pamet? Zdaj je zame konec. Miren človek sem, nisem navajen upiti in da bi me vsi obirali. Dobro premisli, preden da boš naredil, kako si sklenil. Nisi neumen, pa vendar bi bil zmožen narediti kaj takega. Kam pa pridemo, če bi človek, kako si ti, ne imel poguma, da bi naredil, kako je treba? Dober večer. Dober večer, punčka. Kako je čedna! Od vraga čedna! Se vam zdi? Kako lepo rožo imate v laseh. In kako tiši! In koliko jih imate šele videl manj na balkonu? Imate prav.
So vam všeč rože? Meni? Sani umna sem na nje. Še na strehi bi jih imeli na pragu in po stenah. Ampak temule ni zanje. Seveda vse življenje delati čevlje, kaj pa lahko pričakuješ od takimi? Kako je lep večer. Jo vidite? O, malo je ostra. Drugače pa več kot čedna ženska. Kakšen bas! Ne poznate je še? Psst! Lahko noč upajmo, da se ti skadi z glave. Lahko noč, punčka. Kakšen život! Kaj se če pojdimo? Ti jo samo poglej. Če tvoja mati kralja ima, kata so 4 kralji, kralj v piku in srcu, kralj v križu in kari. Zakaj to počneš, ko vedno veš, da imam to za vražo? Kaj pa delam? Pri tebi se še ga niti ne smem. 100-krat sem že povedal, vse za manj. Zakaj me ne pustiš, da grem? Ko si vedno samo to želim, da bi že šel. Potlej me pa pusti! Pojdi že. Meni je bila flauta že od nekdaj strašno všeč. Kakšna muzika. Kaj solze me polivajo. Rada bi videla, da bi tudi on slišal. Oj, Miljana, kako čudovite postane imaš. Čakaj, no, ko si navija. Ne vidiš, da naju že gledajo? Vzemi robček, da mi ne pomažeš obleki. Ne veš, kako te imam rada. Vse res jutro pojahaj na beli kobili. Tukaj stojim. Se mi samo sline cedijo. Ljuba čuljaka, sladka kako mandlnovo meso in grenka ko mandljeva koščica. Ljuba čuljaka, lepa čuljaka, mila otero mojega srca. Oho, don črni kos. Pa se mi je zdelo nemogoče, da bi ptiči govorili. Ne ve, da ga bom šele pozno zvečer lahko poslušala. Vrnil se bom, ko bodo večerne sence začele z rahlimi tančicami ovijati svet in se bodo ljudje z glavne ulice rašli po domovih. Tudi, če se ne vrneš, me sramneš. Črni kos, slanat možic, spravi se, spravi. Kot ti skini z Bogom. Taka glusoba. Hladiš, lepa čevljaka? Tako kot vi. In zmeraj sama. Kakšna škoda? Zakaj škoda? Ženska ko vi, s takimi lasmi, s takimi prsmi. Ampak zakaj škoda? Ker ste vredni, da bi vas dali na razglednico, ne pa samo tole zakotje. Tako? Meni so razglednice strašno všeč. Še posebej tiste z ženami in nevesto, ki odhajate na poročno potovanje. Joj, lepa čevljaka, kakšno vročino imam. Vse na očeh do te ure. Kaj bojo rekli ljudje, ko bodo od večernic? Kaj bojo rekli v društvu, da kostime bojo obrali?
Križ Bože, edino pametno, da jo poberijo. Strašno me ima, da bi slišal Mežnako, kaj bo rekel. In kaj še ne duhovnik? Vidiš? To bi se splačalo slišati. Kako naj povem, rad te imam kako... Resnično tale rad vas imam, zveni, kot da bi me nekdo s kurjem peresom božal za ušesi. Rad vas imam, rad te imam. Koliko semen ima sončnica? Kako naj vem? Tolikokrat vsako minuto zazdihnem po vas, po tebi. Stojte! Rada vas poslušam, ker ste mi všeč in ste čeden. Več pa ne ta bi bila dobra. Saj ni mogoče. Pa ne, da imaš drugega. Spravi se! Ne ganem se v to, dokler ne rečeš da. Joj, ljuba čevljačka! Sramneš! Novac! Če sem te udarila, se bo že pozdravil. V tem, kaj res ni mogoče z nikomor govoriti. Kakor vidim, sta tu mogoče samo obe skrajnosti. Ali nuna, ali pa podcestnica. No, bomo še videli. Ojoj, večerja se je presmodila. Joj, hiša moja. Miza moja. Smora, kopito, teleče usnje. Kao je. Počivate kaj? To se vam prileže kaj? Dobar večer. Lahko noč, mojster. Lahko noč. Zdaj, lahko noč. Pa ti greš tako kukat skozi ključavnico. Vešče, in s kakšnim sladkim glasom sta brenkali. Samo meni o njej in o fantih. Da bi strela mojo sestro. Pa najbolje, da grem sam, kako da bi vsi kazali za menoj. Večerja je na mizi. Si slišal? Si me slišal? Pa ne, da odšel gostilno pustil vrata kaj odprta. In ne, da bi popravil čevečke. Moški so pa res za samo škodo. Kako je lepo hladno. Kako se vidite kagučki? Sta neumna, so na očke. Poglej tisto lebelo backo, ki skoraj še hoditi ne more. Pastir! Ne vidiš, da te bo pomendrali jagenčka? Da me nič ne briga! Surovina!
Ampak, križ Božji, kam neki odneslo tega smešanca? Če ga še 2 minuti ne bom sama večerjala. Pa sem pripravila tako dobro zelenjavno juho s krompirčkom in prekajenega mesa in z bučnim vinom. Zakaj treba moj dobro postreči? In vse to naredim lastnoročno. Ste še zmeraj slabe volje? Veselje, sosedovo, kam pa greš? Res ne boš huda name. Mamo, ki me včasih nabije, imam rada, ko ne vem kaj. Tebe pa 100-krat bolj, veš? Zakaj si tako srčkana? Prišla sem ti povedati nekaj, kar ti noče nihče povedati. Ti pojdi, ti pojdi, ti pojdi. In potle ni šel nobeden. Nazadnje so pa rekli, ne gre otrok, ker gre za novico, ki ti noče nihče povedati. Povej že, kaj se je zgodilo? Nič se ne boj, nihče ni umrl. Govori že. Poglej, lepa mečevljaka. Petuček, imaš kakšen hrobček? Petuček, lahkotni, kako si ti lep. Petuček, lahkotni, rumen in bleščeč. Plameček ti zlati, petuček lahkotni. Nikaj tako! Kam greš? Se res, pa nisem jaz kriva. Povej že, kaj se je zgodilo? Veš kaj, tvoj mož čevljar je šel in se ne bo vrnil. Kako? Res, tako je rekel po nas, pa ne skoči na voz. Naročil nam je, naj ti povemo in zdaj veš že ves svet. Ni mogoče. Ne verjamem, to ni mogoče. Pa je res, ne bodi huda. Mi takole vračaš. Ojoj. Vidite se pas, dragi jeziki, vi ste krivi. Poslušaj, dosti opitja, če te mož zapustil, te je zato, ker ga nisi imela rada, ker ni mogel zdržati. Pa sem ga imela rada. Ojoj, bošček ti moj, le kaj so se ti nalagali? Poživilo! Zapili! Limonada! Soseda! Sosedica! Čevljarka! Čevljarčica! Sveta nebesa, kako se časi spreminjajo. Nikar ne mislite, da bom jokala. Dajte, boste žganje, kavo, limonado, govorite. Limonado. Nikar me tako ne gledajte, sicer bom polila. Ne vidiš, da umiram? Limonada.
Nehajte že stokati. Je to bolnišnica ali gostilna? Mislite, da bi vse to prenašala, če ne bi ostala sama, odkar me po vaši krivdi zapustil moj mož? Najraje bi vas postavila pod kap. Dobro, zelo dobro povedano. Odprla si kršmo, zato smo lahko tukaj, dokler si nam zdaj. Kako? Kako smo rekel? Če imaš ti jezik, ga imam jaz še bolj. Zato si zapomni in s teboj v redu vsi drugi, da je že 4 mesece, odkar me pusti moj mož in me še nihče ni smešal. Zakaj poročena ženska mora ostati na svojem mestu, kako Bog hoče? In da se nikoga ne bojim, ker se mi pržila pretaka kri mojega deda, ki je kot ukonjen je bil mož, kako se reče. Poštena sem bila in bom do smrti. Tako sem divil, da bi pograbil bika za roge in mu pripognil teliklo. Potlej pa mu bi mi z golimi zobmi zgrizel možgane in vem, da bi se še ne nagrizel do sitega. O, Jezus, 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 Jezus. Kdo je? Betlehemski pastirček. Tako je. Si prišla po večerico? Če mi boš kaj dala? Danes imam tablico čokolade. Res, tako rada sem pri tebi. Pa ne, da si jokala. Vidiš tole marogo na kolenu? Poglejmo, no. Kornilij je bil tisto pesmo, tebi sem ga opraskala po obrazu. Potlej pa je vrgel kam vame, kaj poglej. Te hudo boli? Zdaj ne več, jokala sem pa. Nič se ne meni za tisto, kar govorijo. Pa so take grde reči, ki jih znam reči, pa jih nočem povedati. Če jih poveš, bom vzela hudo papriko in ti jo dala na jeziček kot žrjavico. Ampak zakaj pravi, da si sama kriva, ker ti je mož šel? Oni so krivi. Oni so mi nakopali to nesrečo. Nič ne govori, lepa čevljaka. Ogledovala sem se v njegovih očeh, ko je prijahal na beli kobili. No, kako se mi lažeš, gospod Čevljan ni imel kobile. Seveda, da je imel, samo da tebe takrat še ni bilo na svetu. Potlej pa že mogoče. Veš, ko sem ga spoznala, sem prala na Vaškem potoku. Prihajal je v črni, tesni obleki, z rdečo ovratnico iz najboljše svile in 4 zlatimi prstani, ki so sijali kot 4 sonca. Kako je lep. Gledal me je in jaz njega. Legla sem v travo in njen rep je... Ustavil je kobila, njen rep je bil bel in tako dolg, da je segal do potoka. Tako sem se ustrašila, da mi po vodi odnesla najlepše robčke. Joj, kako smešno. On pa mi je dejal. Tista pesem. Tista pesem? Ti veš, kaj pojejo? Tako. Potlej zapoj, tako rada bi slišala. Zakaj? Da bom že zvedela, kaj pojejo. Poslušaj. Kdo kupuje ti blago za obleke lepa čevljaka? Kdo ti juhe iz batista čip, kaj vezanih prinaša? Čevljaka, čevljaka, to ti daje čorni kos. Čevljaka, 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 to daravi so župana. Čevljaka, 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 Kam greš? Kaj pa je? Kaj se godi? To, česar bi kot župan ne smeli dovoliti. Ljudje se režijo na vratih in sosedje se režijo na vratih in poje za bolice.
Ker je oblast pri nas v rokah praznih glav nični lud. Zelo dobro si povedala. Tiho, smokla! Veš, kaj sem ravnokar naredil? Vrgu smeč od 2 ali 3, ki so peli. To bi res rada videla. Emanuela! Mama me kliče. Kaj je? Če hočeš, ti lahko ponese sabljo mojega deda. Le, če hočeš. Emanuela! Že grem. Kako vidim, je tale z vsemi žabami namazana smrtna. Edino, ki imaš tukaj rada. Še besede ne morete spregovoriti, ne da bi žalili. Zakaj pa se smejete? Ko te vidim tako zalo in prešerno. Tako živino. Poznal sem že veliko žensk, rdečih komak, dišečih kot vrtnice, temnih žensk z očmi kako ognjena iskra, z lasmi dehtečimi kako narda. Žensk, tako fitkih v pasu, da bi lahko vjel z 2 prstoma. Ampak take, kakršna si ti, take še nisem videl. Predvčerajšnjem sem bil vse do polne bolanke, sem videl na travi 2 tvoji srajci s sinjimi pentljami in se mi je zdelo, da vidim tebe, draga moja čevljarka. Tiho, starina! Z odraslimi hčerami in veliko družino ni mogoče tako nespodobno in nesramno snubiti. Saj sem dove! Jaz pa poročena. A tvoj mož ti je všel in ga ne bo nazaj bodi prepričala. Živela bom kot ob meni. Sam mi je povedal, da ti ni imel niti malo rad. Jaz pa vem, da so vas vaše 4 žene na smrt sovražile. Tako, dove! Tako! Če bi mi prišla v roke, bi te že ukrotil. Kako? Nič kaj tako. Če bi bila, kako je treba, bi ti pred notarjem zapisal zelo lepo hišo. Popotle? V hiši je postelja z baldahinom. Pri hiši je vrt s sebnerami, palmami in vodometom, vendar bi morala v tistih prostorih živeti neka oseba, ki jo poznam in bi tam postala kako kraljica. Jaz nisem vajena take potrate. Ko sami ležite v tisti posteli, sedite v salonu, se gledate v gledalih in stojite pod palmami. Jaz pa ostanem čevljarka, kot sem bila. Jaz pa župan! Samo nikar ne misli, da ti bodo zaradi tvoje temne oči kaj krajše. Mi še manj, ne za vas, ne za nikoga drugega. Pa še veliko prestare ste. O! Ne bo prej mi da te bože pod Pa ključ! poskusite. Kaj pa je to? Komedijanti. Komedijanti! Komedijanti! Imajo upite, venimo. Zaprite moram gostilno. Ne mi grejo. Res? Dobar večer. Tudi vam dober večer, gospod komedijant. Bi se tukaj dalo odpočiti. In tudi kaj popiti, če vam je prav. Kaj naprej, dobri moži, naroči, kar ti srce poželi. Jaz plačam. Pa vi! Kaj iščete tukaj? Pustite jih, gospod župan. Saj mislim, da ste od njih pač živim. Kje sem že slišala tega človeka? Pokaži nam lutke. Samo, da popijem kozarec vina. Boste kaj v moji hiši? Če mi dovoliš. Potlej, gremo lahko nota? Lahko. Malo si privoščimo. Ste zelo daleč? Zelo, zelo daleč. Iz Sevilje? Še veliko dlje. Iz Francije? Še veliko dlje. Iz Anglije? Z filipinskih otokov. Potlej ste videli puntovje? Kako zdajle vas. In kakšni so? Neuklonljivi in skoraj vsi so čevljari. In ni drugi obrti? Sploh ne. Na Filipinih so sami čevljari. Že mogoče, da so na Filipinih čevljari tepci. Tukaj pa so bistre, zelo bistre glave. Dobro si povedala. Nihče te ne vpraša. Kako? Kakšna dobra kapljica.
Kakšno čudovito vino. Vino iz grozdja, pozornega, kako duše nekaterih ženskih poznam. Tistih, ki jih imajo. Tiho! In s čim se preživljate? Moje delo nima zunanje bleščave, zato pa terja mnogo znanja. Učim, kako je treba naznotraj živeti. Moje zgodbe govorijo o preveč pohlevnem čevljaku iz Aleksandrije, o življenju Don Diega, o pustolovščinah lepega Franciska in še posebej o tem, kako je treba zbuditi vest preveč klepetavim ženskam. Vse te zgodbe zna moj mož. Bog mu greh odpusti. Mogoče ste... Tiho! To bo pouk vsem od kraja. Prosim, izvolite. Posluh. Joj, kako lepo! Glej, da boš tiho, da česa ne preslišim. Se ne bo težko odseti pisanskih zgodb. Spoštovano občinstvo, zdaj poslušajte resnično in poučno zgodbo o rdeči lični ženki in potrpežljivem možičku in ne bo opomin in svarilo vsem ljudem na zemlji. Napnite ušesa in dobro pazite. Se ti ne zdi, da govori komedijant kako te mož? Moj mož je imel veliko bolj prijeten glas. Pripravljeni? Kamolinci mi gredo po hrbtu. Meni ravno tako. V lepi kordovanski hiši sredi Pin in oleandrov živel je nekoč sedlar s svojo ženkico sedlarko. Ona je bila zadečna, on vse potrpel je vdano. Ni, bilo je 20 let. On se srečal z Abrahamom. Bog ne veš, kakšne zrake, glejte jo, kako divjaško bo na dreveža moža svojo streskala narava. Kakšna hudobna ženska. Kakšna cesarica je bila sedlarka v glavo. Polt imela je kristalno čisto. Kada je ganila skrili, zarehtelo je pomladno oko, da se je odprl cvet pomaranč in oleandrov. Kako sladko, sladko duha ti je pomarančo. Kako ljubo gledati je za sedlarko. Glejte, zmeraj polno moških se okrog nje sukalo, z njihovih bleščečih kon bliskala je svila zlatom. Fantje, čedni in postavni, stali so pred pragom, kako dobra volja z lice, zlato in srebro sijale. Glejte jo, kako klepeče, vsa načička na ta čas, ko njen ubogi mož od jutra do večera z usnem se ubada. Stari mož, možak pošteni, poročen z ženičko mlado. Glej, ljubezen krade ti zelen nastopač pred pragom. Lepe, Daj no, ženska! Smiraj joka, kdo bi moral molčati. Mir! Slišala! Bodite tako dobro in me ne motite. Se takoj vidi, da ne vedo, kaj se pravi govoriti na pamet. Pa res. Nekega ponedeljka zjutraj, ko je šlo že na 12. svoj vrtiček rož, sedlarka zalivala je pred pragom. Njen prijatelj pripodi se s kobilo kordovansko in sladkoj zašepeče. Ljubica, če hočeš, jutri zlahka boš večerjala tu za mizo sama z mano. Kaj pa z možem nameravaš? To bo skrito za eno stalo. Kaj boš storil? Ga ubil? Želav je, ne bo šlo gladko. Samo kres imaš? Še huje. Prejte obrušena je z mano. Dobro reže? Bolj ko mraz, kot bi mignil s name glavo. Se ne lažeš? Preračunal z njo sem že 10 zamahov zanesljivih. Če jih zveš, ti bo zaprlo sapo. 4-krat ga odklepam. Enkrat zase ne pod prago. Enkrat piknem ga srce. Enkrat če pod prago.
Torej, ga boš le umoril? Še nocoj, ko se bo z blagom vračam kupljenim domov, ga počakam za kanalom. Potegnili so nas! Kakšna sramota! Pobili se bodo, potokli se bodo zaradi te ženske! Pojdimo in poglejmo! Recimo! Tega ne prenesi! Ste videli, kakšna nesramnost? Posežem, da sem nedolžna. Joj, kaj se bo zgodilo? Poglejte, samo poglejte, kako se tresem. Umiri se, punčka. Je tudi tvoj mož na ulici? Moj mož? O, dobri gospod. Kaj pe? Moj mož me je zapustil zaradi teh jezikov in zdaj sem sama in se ne morem k nikomor stisniti. Revica. Pa sem ga imela tako rada. To ni res. Kako? Pravim, da se mi zdi to tako nemogoče. Da se mi zdi, da to ne more biti res. Imate čisto prav. Vendar od takrat ne jem, ne spim, ne živim. Zakaj on je bil moje veselje in moje zavetje? Pa vas je vseeno zapustil, čeprav ste ga imeli tako radi. Po vsem tem vidim, da vaš mož ni posebno odprte glave. Bodite tako dobri in učite. Oh, oprostite, nisem hotel. Povem vam, da je bil bolj pameten kot vi. Tako? Tako. Mogoče vi znate vse tiste pesmi in romance, ki jih prepevajo in prepovedujejo po vaseh. On je znal 3-krat toliko. Ni mogoče. In še 4-krat. Ko sva šla spat, mi je vedno prepovedal stare zgodbe, ki jih vi še slišali niste. In kadar mi je bilo strah, mi je dejal: Duša moja draga, to se vendar godi samo v domišljiji. To se je lagal. Kako? Lagal je. Kaj se vam je zmešalo, vražji komedijant? Pa je imel vaš mož res prav. Te zgodbice so gola laž, izmišljene in nič drugega. Imate čisto prav. Vendar se mi zdi, da me imate za bolj kratke pameti. To je pa druga plat. Vendar vtisnejo so ljubezen lahko v mehka srca. Nihče ni brez srca. Poznal sem veliko ljudi brez srca. V mojem kraju je živela ženska, ki je bila tako trdega srca, da je pri oknu klepetala s prijatelji, medtem ko se je ubogi mož od jutra do večera zbijal čevlje. Ste mislite mene? Kako? Imate kakšen poseben namen? Govorite, bodite toliko pogumni. Gospa, ne vem, kaj hočete, kaj pa vem o vas, z ničemer vas nisem žalil, zakaj tako ravnate z menoj? Poglejte, dobri mož, zato sem to rekla, ker stojim na žerjavici. Vsi me napadejo, vsi me obsojajo in jaz se moram braniti. Tudi če sem sama, tudi če sem mlada in živim samo od spominov. Veliko več lahko razumem, kako si mislite, ker morate vedeti, da je vaš položaj natanko tak kot moj. Res. Ni mogoče. Meni je všla moja žena. Da bi jo vraga. Živela je v svetu, ki ni bil moj. Strašno rada je klepetala in se bahala z nakitom, ki si ga jaz nisem mogel privoščiti, in nekega viharnega dne me je zapustila za zmer. In kaj zdaj počnete, ko hodite po svetu? Hodim za njo in jo iščem, da bi jo odpustil in živel ob njej še tisto malo časa, ki mi ga je ostalo. V mojih letih se človek ne počuti dobro po gostilnah. Popili boste malo tople kavice, da vam vrne zdravja po vseh teh nesrečah. Bog ti poplače, nagelček moj rdeči. Dobro.
Vredna vaših rok. Hvala lepa. Kako snevoščljiv vašemu možu. Zakaj? Ker se je poročil z najboljšo žensko na svetu. Kaj pa govorite? In zdaj sem skoraj vesel, da moram iti, zakaj vi ste sami in jaz sem sam. Vi tako mladi, pa se mi zdi, da bi se lahko spozabil in... Se vam je zmešalo, moje srce čaka samo nanj. To je pa res imenitno povedano. To se pravi ženska, to! Zdi se mi, da ste malo... Kako želite. Vendar vedite in si zapomnite, da sem zaljubljen samo v svojo ženo. V svojo zakonito zakonsko ženo. In jaz v svojega moža in nikoga drugega. Veš, pretekla sem, da bi ti povedala. Kaj se je zgodilo? 3 ali 4 fantje so se oklali z nožem in pravijo, da zaradi tebe. Strašno mi je tekla kri. Vse ženske so šle k sodniku in hočejo, da odideš iz našega kraja. In vsi moški so hoteli od zonaja, ne za zunji kup, da bodo zapeli za bolico na te, veš? Ste videli? Na trgu je vse polno ljudi. Kako na sejmu in vsi so zopa tebe. Dobro, najrajši bi se postavil v vaš obramb. Zakaj? Vrgli vas bojo za zapahe. Tu si moram že sama pomagati. Skozi okno svoje sobe boš lahko videla, kakšen randaj je na trgu. Pojdiva pogledat. Hočem videti, kam bo segla človeška hudobija. Sej, capini! Vendar bom jaz obračunal z vsemi in pošteno mi bojo plačali. O, hiša moja. Kakšna prijetna toplota veje od tvojih vrat in okn. O, kakšna prednočišča, kakšna zanič hrana, kakšne umazane rjuhe so drugod po svetu. In kakšna sramota pomisliti na to, da moja žena ni najboljša žena na svetu. Dobri mož, hitro pojdite od tu, spodobni človek ste, zato ne smete ostati tukaj. To je barlog Lavinije, barlog nespodobnice, prepada moških. Vendar bo morala sama odtud ali pa jo naženemo. Moški zgubljajo glave zaradi nje. Najrajši bi videla, da bi je bilo konec. Da bi ležala na mrtvaški postelji z rožami na prsi. Nehajte! Kri je tekla! Ni več belega robca. Dva moža z nožem v prsi. Nehajte že! Zaradi nje! Zaradi nje, samo zaradi nje. To govorimo vam uprit. Prišli smo vam še pravi čas povedati. Slepake, lažnivke, najrajši bi vam izpulil jezik. Tudi tega je dobila v svoje mreže. Gotovo v svojem cmokanju. Spravite se k vragu, kače, krivo prisežnice. Bežimo. Še eno pasti, še eno pasti, še eno pasti, še eno pasti, še eno... Šlikvic mi vam navučevle! Moram pogledati, kaj bo. Ravno kraj pošla župan kuća moški. Tečem gledat, kaj hočejo. Tukaj ostanem in naj bo, kar hoče. Pa ne bo lepega dne vaša trdnjava padla. Nikoli se ne da koga podpirata ljubezni in čast. Ostala bom stanovitna, dokler se mi ne pobeli zadnji las na glavi. Kaj vam je? Ganjen sem. Kam poglejte me? Ves kraj imam zopal sebe, hočejo me pobiti, pa me ni strah. Zob za zob in nož za nož. Ampak, ko pa zvečer zaprem vrata in ostanem sama v hišici, neznansko trpim. Čutim, kako mi pohaja sapa, kako škripljajo omare, kako šklepetajo šipe v oknih. Groza. In vse to je samo strah pred samoto. In zakaj ne spremenite življenja? Kaj pa naj naredim? Kam pa naj grem? Tukaj ostanem in naj bo, kar hoče.
Strašno mi je neljubo, pa vendar moram oditi, da me ne bo lovila luna. Koliko sem dolžan? Nič. Tega ne moram dovoliti. Hotela sem vam malo postreči. Bod lepa. Hvala lepa. Nasvidenje za vse življenje, ki je pri mojih letih. Dobri gospod, nisem hotela, da bi šla takole narazen. Jaz sem veliko bolj vesele narave. Bog vam daj, da bi našli svojo ženo in boste lahko živeli, kako ste bili vajeni. Prav tako si jaz želim o vašem možu in ker je svet majhen, kaj želite, naj mu povem, če bi se po naključju najini poti srečali. Recite mu, da ga obožujem. In kaj še? Da se mi zdi kljub njegovim 5. križem bolj junaški in postaven kot vsi moški pod soncem. In če bi po naključju vaš mož prišel nazaj? Bi znorela od veselja. Je že tukaj. Kako? Čuljaka moja ljubljenka, ne vzdržim več. Ti moj potepuh! O, kako sem vesela, da si se vrnil. Boš videl, kako lepo bova živela. Stopite sam, če si upate. Radli jezik, juneži grdi. Zdaj sva že 2, ki bova branila to hišo. 2! Jaz in moj mož. Čestitam za to lepo predstavo vaše igre in če boste se še kdaj kaj naučili, še enkrat pridete. Hvala. Zdaj, Ante Končan, režiser te skupine Poljčina Ura.